Tazga primera se ne ustraša, čeprav mogoče na prvi pogled zgleda mal bolj zapleten. Navodilo je isto kot v prejšnjih dveh primerih, se pravi, tole moramo zapisati z ulomkom. A ne, in mi vemo, da deljenje v bistvu predstavlja ulomkovo črto, zato zapišemo a na minus n plus 1, ulomljeno a na 3 minus n. No in zdaj lahko vidimo, da lahko spode in zgore, a ne, zgore lahko izpostavim a na minus n in to lahko storim tudi spodaj. Tako da bom zdaj to naredil, a na minus n. Kaj mi ostane v števcu? Ostane mi a, a ne, ker če si predstavljam, da imam tukaj le a na 1 in množenje, a ne, potence z enako osnovo, pomeni, da moram eksponente sešteti, a ne, in bi dobil minus n plus 1, a ne, tole, kar imam tukaj. Ista zgodba spodaj, a ne, a na 3. Če bom množil oziroma odpravil oklepaj, a ne, bom mogel eksponente sešteti in bom dobil 3 minus n. Kaj zdaj to pomeni za moj ulomek? Se pravi, tole se pokrajša, a ne, oziroma tole je enako 1. In ostane mi a ulomljeno a na 3. Kaj tole sploh pomeni? To pomeni a, pa a krat a krat a. Če takole res v čist razširjeni obliki zapišem, no in na koncu jasno, a ne, spet tole je 1, oziroma to lahko krajšamo in ostane nam 1 ulomljeno a na kvadrat, oziroma lahko bi zapisali tudi kot a na minus 2.